Včasih se res sprašujem takole pri sebi, koga bi mogel nagovarjati, da bi res mogel še bolj moške nagovarjati, da bi se začeli prebujati, da bi končno spoznali, pravzaprav, kaj je tisto, kar si ženske želijo od njih. Da ni to sam neki zgled, pa mišice, pa keš, pa hud avto, pa služba, pa nek ugled v družbi, daleč od tega. Mislim, če zdaj še fantom ni potegnilo, ne, pri vseh teh, ne vem, videih, recimo, ki jih jaz delam, pa ki jih tudi verjetno drugi delajo, da je za žensko najpomembna ta prisotnost njegova, da je on tam za njo. Ta varnost, ampak ne finančna varnost, ta čustvena varnost, da ona svoja čustva vpričo njega lahko razlije. In da ve, da jo bo njen moški, ki si jo je izbral, s katero želi biti verjetno čez njo, da bo ta čustva sprejel. Mislim, lej, dobro, res, roko na srce, pač veliko moških pač je v svojem primitivnem izboru pravzaprav žensko zaradi tega, ker rabijo neko sprostitev, ker rabijo nek seks. Mogoče, da jim skuha, zlika kakšno srajco, ostalo je teženje, ne? Ostalo je res pa kva teži ženska in veliko moških beži pravzaprav od svoje ženske, beži od razmerja, ker ga ne izpolnjuje. Po drugi strani pa tudi ne delajo nič takega koristnega v svojem življenju, da bi oni izpolnjevali sami sebe. In kot sem v prejšnjem videu govoril, če moški, ki ne najde pač svojega namena v življenju, zakaj je on na svetu, če ne najde tega daru znotraj sebe, ki bi ga on s svetom delil, on ne bo mogel pač v svojo žensko penetrirati. Pa ne samo s penisom, ampak penetrirati s celim svojim bitjem, predvsem pa penetrirati v njeno celo bitje, v njeno srce. Pol po drugi strani pa velikokrat dobim recimo stranke ali pa ljudje, ki mi pišejo ali pa komentarji, ki jih berem, pa vidim, koliko so pa ženske dejansko tiste, ki prav preprečujejo, da bi moški sploh lahko bili moški zopet, ne? Ker v tej družbi tega moškega ekonomskega principa ste ženske ratale tako močne, res ste ratale močne, ala vam vera, mislim, vsaka vam čas, hude ste in posekale nas boste na popolnoma vseh področjih, si upam trditi, v roku 10 let, če ne še prej. Posekale nas boste popolnoma. In zavedati se boste morali, res zavedati se boste morali, da ve v svoje življenje vedno privlačite vašo polarno nasprotje. In zdaj bolj, ko vi delate ali pa krepite svoj vaš moški princip, bolj boste privlačili v svoje življenje moškega, ki bo imel zelo močno izražen svoj ženski princip. Se pravi, bo še več dal recimo na, ne vem, na oblačila, pa na zunanji izgled, pa na mišice, pa na občudovanje njega samega. On rabi spoštovanje, on rabi občudovanje. Občudovanje rabi ženska. In ženska v njem bo tista, ki bo hrepenela po tem občudovanju od sveta in seveda od tebe, ki mu ga valjda ne boš dala, ker pač to ni za njega. In če moški zdaj pač ne bo na sebi nekaj naredil, a ne, bo pač nekako se prepustil temu, ker boš ti skrbela za to, ker ti, ko stopiš v svoje hlače, mislim, v moški princip, ko oblečeš hlače, potem pelješ lahko celo igro. Pelješ lahko od tega, kam bodo šli otroci, kako bodo vzgajali se otroci, kaj boste jedli, a boste zdravo se prehranjevali ali ne, kam boste šli na izlet, kam boste šli na morje. Vse lahko upravljaš svojo muco dejansko. Ker moški bo vse naredil, da bo tisto dobo in ti bo tudi da govoril ves čas, če boš le pač mu dala malce. In tukaj se sprašujem, mislim, a res še tega ne veste? Res, da pač nasprotja se privlačimo, a ne? Nasprotja se privlačimo. Lahko pa, seveda, da boste privlačili nekoga, s katerim se boste ful dobro pogovarjali in se dopolnjevali in se strinjali in vse počeli skupaj isto. Boste v hribe hodila skupaj, pa na morje boste šla tja rada oba dva na isti kraj, pa oba dva boste imela iste hobije, pa iste interese, pa isti filmi bojo zanimali, ampak seks bo pa tudi samo v redu. Pač v redu bo in po 20 letih, pač 10 letih, če ne bosta na tem področju intime malce dvignila vajnega zavedanja, se bosta zelo malo naveličala in če ne bo pač neke pestrosti med vama, si upam reči, da bo moški to žensko energijo začel iskati drugje. Pa ne samo v smislu drugih žensk, ne, v smislu steklenice recimo, ki ima zelo žensko obliko, v smislu ne, mogoče opojnih substanc recimo, ki ga sprostijo, ki ga pomirijo, ki ga dajo v to nežnost, v to čutenje.
V smislu morda, ne vem, narave, v smislu tega, da bo pač začel iskati to žensko energijo, ki je pa vse okrog nas. Sam, če pogledate, ženska energija je vse, kar nas obdaja, vse, kar je energija, vse, kar se premika, je ženska energija. In bo moški začel to iskati drugje. In zdaj, ker se bo ta njegova polarnost krepila v žensko smer, se bo tvoja krepila v moško smer, zato ker eden bo moral držati strukturo, eden bo moral imeti smer, eden bo moral dati direkcijo. In normalno, če je on naumel, se boste vi mogli zanesti na sebe, na svojega lastnega moškega. In ne bo dolg časa, ko bo, ali pa ste že, ženske postale same sebi najboljši moški. In žalostno je, ko to gledam. Žalostno je, ko to gledam, ker ne zaupate več. Ampak vi ne zaupate pravzaprav, vi ne zaupate svoji ženski znotraj sebe. Vi ne zaupate svoji ženski, ker si mislite, da je samo v tem ekonomskem moškem principu, samo na ta stari moški način možno voditi, delati posel, kariero, stvari, ki jih te veselijo v svojem življenju. Ne, da se tudi zdravo žensko energijo to početi. Samo, če vi ne sprostite ven, ne bo šlo. Seveda mora zdaj vsaka pri sebi videti, zakaj si je te ščite, oklepe okrog sebe nadela, da te ženske energije ne bi izražala. Poznam ogromno, res ogromno žensko poznam, ki ne spustijo, ki vidiš jo noter, kako je lepa ženska. Vidiš jo, kako ima v sebi tega hrepenenja, kako ima v sebi te strasti, kako ima v sebi tega božanstvenega, da bi rada izrazila, ampak zaradi otroštva, ne vem, adolescence, zaradi staršev, zaradi družbe, v kateri je bila, zaradi, ne vem, partnerjev, s katerimi je bila, ona ni mogla izraziti te svoje ženstvenosti. Ker ona bo lahko izrazila to ženstvenost svojo, šele ko bo dobila partnerja moškega, ki je tako postavljen v svojem moškem principu, da se mu bo enostavno odprla pa predala. Čeprav ga bo več čas skozi preizkušala, ali je res ali ne, nezavedno. Šele tako moškemu se bo ona lahko res popolnoma predala. Ampak ne zdaj čaka, drage moje, ker če te čakale, lej, žal vam moram sporočiti slabo novico, ampak verjetno bo 80% žensk ustali brez takšnega partnerja, ker takšnih moških zaenkrat še ni, res ni jih. Same veste, da jih ni. Ampak take moške lahko naredite ve. Ve jim lahko pomagate, da taki postanejo. S tem, ko vi začnete sebe načrtno, zavestno usmerjati nazaj v to vašo žensko energijo, da zopet postanete ženske, da si dovolite biti ženske, da si dovolite biti lepe, da si dovolite biti občutljive, da si dovolite biti nežne, da si dovolite biti tople, da si dovolite sijati ta svoj dar, svojo svetlobo, ker veste, je svetloba, ženska je luč, ženska je luč. Zakaj za Boga potem neha sijati v tej svoji luči? Mislim, god damn it, no. Jaz gledam okrog ženske, toliko lepih žensk, ki so tako v svojem trn, moškem principu, one točno vejo, kam grejo, one točno vejo, kaj bojo naredile in one ne rabijo moškega v svojem življenju. Je prav pa nič, če ga ne rabiš v svojem življenju. Po drugi strani pa hrepeni njeno telo, stopi se ob moškemu, ampak ne, ona ne bo, ker ne pa, mene pa ne boš jebal. Ja, moški te bo jebal. Pa če se v ta fajn zmenila, boš tudi ti njega jebala. Dobesedno mislim, pravim pomenu besede. In se ne upravičujem za grdogovorjenje. Mislim, gledajte, človeška bitja smo in žal ali pa ne, je eden izmed najlepših načinov ali pa izmed najbolj mogočnih ali pa izmed najbolj izrazitih načinov izražanja ljubezni skozi spolnost. Skozi spolnost mi izražamo svojo ljubezen. Začne se recimo z objemom. Ker tistega, ki ga imaš res rad, ga rajš objameš, kot pa tistega, ki ga imaš malo manj rad. Tako. Se pravi, tistega, ki imaš potem še mečkam bolj rad, ga že rajš poljubiš tudi v bistvu. Jaz brata svojega poljubim na lice. Vsakega moškega ne poljubim na lice. Svojega najboljšega prijatelja poljubim na lice, recimo, ki ga objamem. Enega drugega pa ne, ker pač ne čutim, da bi to šlo skozi. Drugih, ki niso tako blizu mi, jih ne poljubim na lice, jih objamem. Se pravi, nek objem, potem mora se poljub, potem je pa že francoski poljub in potem intima v končni fazi. Ampak s tem jaz izkazujem ljubezen do teh ljudi. Jaz izkazujem ljubezen, kako imam rad, recimo, svojega brata, ko ga stisnem in mu dam poljub na lic in svojega prijatelja. In pač, ne vem, svoji ženski in tudi izražam pač moje občudovanje, moje ljubezen s tem, ko jo držim, ko jo ljubim, ko častim njo, njeno telo, njeno srce, njene gležne, njeno koleno, njene stegna, njene prsi, njeno muco, njene oči, vse častim. To je moj način izkazovanja ljubezni nje.
kupam ji tudi včasih, ne vem, cvetlico ali pa jo naberem, včasih ji zaželim, ne vem, srečno vožnjo, ker imam rad, včasih jo, ne vem, jo pokrijem, ko vidim, da je na kavču zraven mene, pa se mi zdi, da mogoče bilo fajn, da ji bo bolj toplo, ali pa kaj sem kaj. To so načini izražanja ljubezni in te načine si moram mi dovoliti in eden izmed teh, kot sem rekel, je pač spolnost. In zdaj, če mi na spolnost gledamo kot na nekaj grdega, ker pač ne krivim nobenega izmed vas, ker mislim, poglejte, kaj je bilo par let nazaj, ne? Mislim, 10, 20, 30 let nazaj ali pa še več, kaj se je v spolnosti, kako se ni nič govorilo dejansko, še zdaj se ne govori, kako bomo mi imeli sploh kaj vedenja o tem in gledamo na to kot na nekaj grdega. A v končni fazi je to ena najlepših stvari, s katero mi nadaljujemo našo vrsto in kaj mi delamo z njo? Sramujemo se. Sploh se pa sramujemo te naše grde spolnosti, te naše temne plati, tiste, ki jo vsi imamo. Ampak ne, smo vsi rajši pridni, ker Slovenci smo pridni. Mislim, goddamit, res, no. Moški, prav res sem, razočaran sem, a res sem, razočaran sem na vas, ker vas tako močno ta ego drži v paci, da ne boste spustili, ne boste spustili. E prav pa nič. Pa pač se upijajte, hodite s prijatelji, športajte do onemoglosti, če hočete, pa kregajte se z vašo žensko doma. Ampak jaz vam povem, kako se da narediti, da se vam stopi lahko ona v naročje, da vas bo občudovala zopet, da vas bo spoštovala. Sam vi morate na sebi kaj narediti. Da ste prisotni, ko ste z njo, pa tudi če je to, ne vem, pol ure na dan, da ste tam si, z njo si, cel si z njo, z vsako celico svojega bitja si z njo. Ženske, vam pa res polagam na srce, dajte začeti izražati malo to svojo ženstvenost, ne bodite take generalke, ne bodite take direktorce, ja, jaz pa vem, kaj hočem, ti pa mene ne boš jebal, jaz bom že sama naredila, jaz bom sama zadostna, hočem, da spoštuješ moj razum, tudi ne samo mojega telesa. Je prav, take moške boste dobile, kakor hočete, res, kakor hočete, ampak zaradi vas, se zaradi vas to delam. No, v končni fazi tudi zaradi sebe, pač, da, ker meni je, mislim, kaj lepšega, kot videti lepo žensko, ki gre po cesti, ki se zaveda te svoje polnosti, te svoje ženskosti, tega svojega sijaja in ga s svetom deli. In če ga zna deliti na tak avtentičen način, na tak močen način, mi verjamete, da ne bo dobila teh opazk, spolnih opazk ali pa slinjanja, ker si moški ne bojo upali, ker bojo tako močno vas spoštovali. Daj, razmislite, lepa, naredite, kar hočete, ampak tako res mi je. Žal mi je, ker vem, kakšni potenciali so v tem. Žal mi je, pa jaz sem si tako karmo izbral, ali kaj, ampak res želim to pokazati, vsaj enemu izmed vas pokazati, kako je lahko lepo, če malo te ščite vržete stran, pa svoje srce odprete. Ženske, odprite vaša srca zopet. Odprite vaša telesa, zasijte. Luč v vas noter, vi hrepenite po ljubezni. Ljubezen je vaš motiv. Dovolite si zopet. Mogoče bo bolelo. Ja, verjetno bo bolelo, ja. Vse boli. Vse boli. Mene včasih zjutraj, ko se zbudim, me boli, ker moram iti od življenja, moram iti od dan, ker je fucking zajeban včasih. Ker včasih zajeban, ker ne veš, ker moraš se spomniti nekaj, moraš narediti. Ampak zvečer, ko se pa uležem v posteljo, sem pa vesel, da sem vstal, da sem naredil. Ker sem izkoristil še en dan mojega darila, ki sem ga dobil na začetku rojstva, oziroma ob rojstvu mojega življenja. Dajmo začeti živeti.